Spoštovani obiskovalci, 20. maja smo zakorakali v letošnji vseslovenski projekt Teden ljubiteljske kulture. Promocije ljubiteljske kulture, ustvarjalnosti v organizaciji Javnega sklada Republike Slovenije za kulturne dejavnosti in Zveze kulturnih društev Slovenije. S tem projektom pod enotno podobo predstavljamo vse, ki svoj talent, čas in energijo namenjajo ljubiteljske kulturi ter tako bogatijo sebe in družbo. Izmed bogatih kulturnih dejavnosti, v kateri se lahko izražamo, je letos posebna pozornost namenjena filmski ustvarjalnosti. Zveza kulturnih društev Brežice se zato prazniku pridružuje s projekcijo filma Razodetje. Mlade režiserke Sare Krevel iz Bližnjega globokega in tudi drugih mladih, predvsem posavskih, filmskih ustvarjalcev. Film Razodetje je plod ustvarjalnosti študentov medijske produkcije na Višji strokovni šoli Novo mesto pod mentorstvom znane slovenske režiserke Maje Vajs. Je dokumentarno-igralni film posnet po treh resničnih življenjskih zgodbah mladih ljudi. Kriva pota, bolezen, nesreča. Mlada režiserka in ustvarjalci so v filmu hoteli prikazati, da življenje ni vedno pravljica. Sestavljena je iz lepih in manj lepih trenutkov. V sekundi se lahko pripeti kaj nepričakovanega in vse se obrne na glavo. Zato je treba živeti zdaj, v tem trenutku, kaj se jutri je lahko že prepozno. Vabimo vas, da se po zaključku filma zadržite v dvorani in prisluhnete Sari in njeni ekipi, ki nam bo razodela še kakšne skrivnosti o zgodba in snemanju. Hvala. Lep dan želim. Prišli in nas s tem podprli, se zahvaljujem v imenu vseh. Tako zdaj se bomo pa sam malo pogovorili na kratko, no, kako smo posneli ta film. Igralci in drugi ustvarjalci tega filma bojo malo povedali svoje mnenje, kakim je bilo, ne, ker to je bil res veliki projekt. Delali smo ga eno leto, najprej smo nameravali, da bo samo 10-minutni film in da bomo imeli samo eno zgodbo, no potem so pa zgodbe kar same začele prihajati do mene in smo se odločili, da bo celo večerec. Ne. Tukaj poleg mene sedi tudi snemalec in direktor fotografije tega filma, Domen Zupančič. Pozdravljeni. Tako, no drugi. Tako, ne, zelo dobro je posnel vse, se je tudi on zelo potrudil, vsi smo se zelo potrudili, ne, ker smo videli, da lahko naredimo nekaj, ker so res odlične zgodbe, sploh Vidova zgodba, ki je zgubil nogo. Vidite tudi drugače snemalcev Bratranec, Sodomna Bratranec, ne, in zato je še bolj osebno za nas. In res smo zelo zahvalni, da je sam želel sodelovati v tem, zato ker dajte si predstavljati, da bi mi mogli vse to še enkrat podoživeti. Ne. Tako da res vsaka čast njemu, ne, da je šel še enkrat čez to in to odigral, res je zelo pozitiven in mislim, da se zasluži, da pač se njegova zgodba predstavlja v tem filmu. Ne. Zdaj pa Domen, bi še ti kaj povedal o samem snemanju? Ja, no, snemali smo 22 dni v celoti. Snemanja so potekala, ni to 8-urni delovnik bil, ampak je bilo tako tudi velikrat od 7 zjutraj pa do 10, 11 večer. No, glih iz tukaj iz Brežiča ena zanimiva prigoda, ko smo snemali v zdravstvenem domu. Smo res od 7 zjutraj pa do 11 zvečer smo snemali sceno z Vidom v Pojsli in smo se na koncu skoraj že odločili ekipa, da bi mi dejansko kar prespali v Brežicah, v zdravstvenem domu in smo se začeli smejati, ja, zakaj pa ne, ne, se smo si zaslužili. To je ena taka hecna prigoda. V marsi, kater dan smo šli, včasih smo šli z vetrom, včasih proti vetru smo se malo smejali in nismo mogli veliko scen sploh do konca posneti, ampak glede na to, da smo vsi še študente, no, oziroma ne vsi,
smo se kar dobro odrezali. Res se iskreno zahvaljujemo tudi Abrams produkciji, Martinu, ker nam je velikokrat priskočil na pomoč z opremo in tako dalje. To je to, zdaj bi pa jaz kar predal enemu besedo naprej Sari. No. Jaz bi pa tudi izpostavila mojo mami, ki tlele sedi na moji desni strani. Ona se je pač ponudila oziroma je sprejela to mojo prošnjo, da bi igrala tudi ona v filmu. Ni igralka, ne, ni nič, ampak je vseeno odigrala in to mi je res zelo pomenilo, ker mi je res s tem izkazala neomajno podporo. Potem pa tudi vsi moji prijatelji, moja najboljša prijateljica Leja. Res hvala ti za vse, za vso pomoč, tudi pri sami premieri. Res ogromno si pomagala pri sami organizaciji in vse. Potem njenemu fantu Daniju. Hvala res za vse, tudi da si ti predstavil, da bi igral noter v filmu, čeprav ti ne bi potreba. Hvala Žigatu, ne, res hvala, da si nam pomagal, no, za njega. Je pa tudi veliko ljudi misli, ne, on je igral tega fanta, ko da na zabavi Lukatu tableto, ne, torej drogo. In marsikateri človek misli, da je zaradi tega Luka potem zbolel, ne, in umrl. Tako da to je, kako se ti počutiš ob tem, ko toliko ljudi misli, da si ti kriv dejansko za njegovo smrt. Ja, no, mislim, ko enkrat stopiš ti v svet filma, moraš pričakovati veliko različnih odzivov. Ja, prvotno je bilo mišljen ta scena z drogo, da v bistvu poudarimo ta stavek, da se samo enkrat živi. Ampak pol je zmeri zanimiv, ko dobiš 50 različnih odzivov in ne vem, preprosto zanimiv je, no, čist pozitivno to sprejemam. Tako da ja. Oh, ja. Ne, to je bilo tudi meni zanimivo, ker nisem vedela, da bo ljudje gledali na to tako. Ne? Tako da vsak ima svojo predstavo, vsak si različno sceno razlaga drugače. Ne? No, potem imamo pa tlele še Marcela, ne, ki je igral v Markovi zgodbi. To ni njegova zgodba, ne? Da nam bote mislili, da je prav ta oseba, ki danes tukaj sedi, želela narediti samomor. Ne? To smo samo vzeli iz zelo aktualnih tem, ki se dogajajo vse posod, ne? Ne samo v Sloveniji, ampak po celem svetu, torej samo v mori. Tudi drog je veliko, ne? In smo potem hoteli prikazati to zgodbo. Marcel, kako si se ti počutil na snemanju, kako je bilo tebi, ker ti si imel kar težko vlogo, ne? Mogel si viseti na štriku, marsikaj. Ja, definitivno sem imel težko vlogo. Zdaj, method acting vse, ne? Zdaj, mogel sem se definitivno spraviti v pozicijo nekega fanta, ki je izgubil pač zelo pomembno osebo v življenju in kako je to čustveno vplivalo na njega, da ga je privedlo, da bo storil samomor in vse. Še posebej tista scena, v kateri sem se pač mogel obesiti, ne, tisto je bilo dost dela za 500-minutno scelo, mislim, da smo delali, ne, kako 4-5 ur po moje za postavo in vse. Bilo je kar, mislim, težka scena in vse, ampak zanimivo, še posebej pač, ko imaš tako dobro ekipo, ne. Ja, no, to je to. No, zdaj imamo pa še Lukata, ne, na Marcelovi levi strani. On je pa odigral tega fanta, ki je umrl. No in Luka je povedal tudi, da marsikdo je v resnici mislil, da je dejansko umrl, ne. In je veliko ljudi prišlo do njega in so bili tako veseli, da ga vidijo živega, ne. Zdaj pa Luka, povej ti svoje izkušnje oziroma kako se počutiš ob tem, ko se to zgodi. Ja. Pač nisem pričakoval, da bojo drugi mislili, da sem jaz ta oseba, ne. Je pa ena taka prigoda, ko sem jaz pri Martinu na praksi kot študent, smo šli k njegovi babici jest. In on je rekel nje, deli, babici, ej, babi, tako čast imaš, da lahko, da si spoznala igralca mene pa Žigata, ki je on tudi na praksi. In to je un fant, ki je umrl. In pa me njegova babi pogleda in tako, jo, daj prid sem, da te objamem, no, in je kar malo eno solzo tako potočila in sploh ni mogla verjeti, da sem pač še živ, je rekla, hvala Bogu, da si živ. No ja, take prigode se dogajajo, ne. Zdaj pa tudi na njegovi levi strani pa sedi Nadina, ki drugače je bolj snemalka, ne, oziroma je bolj za kamero deluje, ne, in sem res iskreno in še zdaj hvaležna, da sem jo nekako prepričala, da stopi še pred kamero, ker je res odlično odigrala to vlogo, ne? Tako da Nadina, hvala, želim se ti še enkrat zahvaliti, ker vem, da te ni bilo lahko, ne? Ampak si zaradi mene se postavila v to vlogo, ne?
Pa še enkrat se jaz zahvalim Martinu, tako kot je pred omen rekel, ne, ker je res velik naredil za ta film, nam velik opreme posodil, pomagal pri sami organizaciji, tudi pri premieri je ogromno, ne, in res hvala Martin za to. Tako da, zdaj pa, če bi moja mami še kaj želela povedati, ne, še nismo dali besedo, ne, gled, tvoje občutke, kako ti je, ko igraš v filmu svoje hčerke, kako ti je? Zelo sem ponosna in vesela, da sem lahko igrala v tem filmu. In te z veseljem podpiram. Je pa tudi zanimivo, da sem v ta film vključila res čisto vse, ki mi največ pomenijo v življenju, torej od moje družine, ne. Tudi tista majhna punčka pred Hofer sceno, ne. To je moja nečakinja, potem tisto drugo je bila moja sestra, njen partner, druga dva sta bila Domnova starša, ne. Tudi Domnova starša so ta sodelovala v filmu in pa tudi vse prijatelje sem vključila, ne, tiste, ki mi res največ pomenijo in res noben me ni odklonil in sem res neizjemno hvaležna za to, ker so mi s tem res pokazali, da me podpirajo, ne, in da jim ni težko, da jim ni težko, ne, da sodelujemo skupaj in zaradi tega smo se tudi bolj povezali, ne, zdaj se veliko bolj družimo kot pred filmom, ne, to ful opažam, tako da res nekaj pozitivnega iz tega prišlo, ne. Tako da danes smo tukaj in s ponosom predstavljamo ta projekt, ki bi najprej bil, mogel biti 10 minutni, zdaj je pa enourni pa polne, tako da s ponosom to predstavljamo. Neč, hvala, da ste prišli, upam, da se še kdaj vidimo, ne, ko bomo kakšen drug film imeli, upam, da kmalu, čeprav ne, verjetno ne, treba prvo s tem uspeti, ampak vseeno upam, da bomo še kdaj skupaj naredili kak projekt. Hvala vam.